Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate ponedeljkove dogodke dneva. Šentjurska industrijska cona Jug je komunalno urejena. Na Vranskem podelili 13 županinih priznanj. Bojan Umek v Celjske zvezde za življenjsko delo. Košarkarji Hop so doživeli še 7. Zaporedni poraz. Občina Šentjur je zaključila projekt komunalnega urejanja tretje faze industrijske cone Šentjur Jug. Gre za eno večjih naložb v občini v zadnjih letih, vredno skoraj 4 milijone evrov. Večino potrebnega denarja je občina pridobila iz evropskih sredstev. Z naložbo v komunalno opremljanje industrijske cone Šentjur Jug 3 se zaokrožuje ureditev industrijskega dela mesta, kjer so prvi večji proizvodni obrati zrasli že pred pol stoletja. Tu smo seveda uredili vse, kar je potrebno za to vrstno industrijsko cono, od prestavitve plinovodov do elektroinštalacij, do komunalnih vodov, fekalna meteorna kanalizacija, krožišče, pločnik, cestišče, skratka, gre za en tak velik projekt, kjer bo omogočeno tudi naprejšnji razvoj gospodarske infrastrukture in pa seveda deloma smo tudi uredili še dodaten del že prejšnjih projektov v industrijski coni, tako da je zdaj praktično to ena zakrožena celota, ki bo v celotni površini cirka nekaj čez 50 hektarov praktično namenjena gospodarstvu in je tudi že več ali manj zasedena. Naložba je stala 3,9 milijona evrov, iz dogovora za razvoj Savinjske regije pa je občina zanjo iz evropskih in državnih sredstev pridobila dobre 3 milijone evrov in pol. Tu bo še nekaj gradnje, ja, predvideno je, da bi se dejansko še naredila na velika hala strani podjetja Alpos Metalurgija, ki je tudi večinski lastnik zemljišč v tem delu. Tako da se daje žogice na njih, da dejansko naredijo recimo temu Greenfield investicijo, kar je seveda dan zelo pomembno in pa seveda gre za industrijo, gre za proizvodno dejavnost, kar je seveda po mojem mnenju tudi velika dodana vrednost našemu področju. To podjetje je nastalo na pogorišču prejšnjega podjetja Alpos in pa seveda nadaljuje zdaj z proizvodnjo. V vseh fazah ureditve so bili izvedeni tudi obsežni protipoplavni ukrepi. Šentjur pa je v tem delu dobil še novo krožišče, na katerega naj bi se v prihodnosti povezala tudi nova navezovalna cesta iz avtocestnega priključka Dramlje. Tako je začrtano, to imamo tudi v vseh prostorskih aktih, seveda paralizacija tega odvisna od masi česa. In tu je seveda namen tudi, bom rekel, spustiti te industrijske cone, tukaj je bilo ravno to, da dejansko povežemo ta del z bodočo navezovalno cesto, ki bi naj bil tudi suhi zadrževalnik in pa seveda potem povezavo na avtocesto. To je seveda dolgoročen plan, ki pa je bil zasnovan tam nekje že v letih 2000-2002, tudi sam sem sodeloval tam pri tej zgodbi kot poslanec državnega zbora, kjer smo sprejeli nacionalni program izgradnje avtocest in takrat je bila tudi ta zadeva uvrščena v prostor. Zdaj pa seveda to poteka, lahko rečem, zelo, zelo počasi. Sicer pa na področju urejanja poslovnih con v Šentjurju še niso rekli zadnje besede. Mi imamo dejansko še kar nekaj industrijskih con, ki so na nek način že v lahko rečem, potencialno v funkciji. Tam so lastniki zasebniki, ki morajo sprejeti občinske podrobne prostorske načrte oziroma pripraviti in tam je potem možno seveda tudi praktično poslovanje. Ena je tudi v Hotunju, kjer smo tudi sprejeli občinski podrobni prostorski načrt. Skratka, imamo še kar nekaj teh stvari na zalogi, kot se temu reče, in verjamem, da se bodo v prihodnosti tudi aktivirale. Z ureditvijo še zadnjega dela industrijske cone Šentjur Jug pa si ob bodočem razvoju gospodarstva obetajo tudi nove zaposlitve. Mestna občina Celje je vladnim službam poslala seznam 35 poplavno in plazovno ogroženih objektov, ki so bili v lanskih avgustovskih poplavah najbolj prizadeti. Celjska občina je Ministrstvu za naravne vire in prostor ter Direkciji Republike Slovenije za vode poslala pobudo za reševanje protipoplavno nezaščitenih stanovanjskih in poslovnih objektov na območju Medloga, Zagrada oziroma Pečovnika ter mestnega parka. Seznam se bo v prihodnjih tednih in mesecih spreminjal, saj bodo lahko objekti dodani ali umaknjeni iz seznama. Umestitev na seznam nikakor ne pomeni nujne odstranitve objekta oziroma selitve.
To je le skrajni možen ukrep, če bo strokovna ocena pokazala, da sanacija ne bi zadoščala za nadaljno varno uporabo nepremičnin. Z lastniki objektov, ki bodo predvideni za odstranitev, se bodo ustrezne službe pogovorile o nadomestitvi nepremičnine na drugi lokaciji. Županja občine Vransko Nataša Juhart je 13 posameznikom in enemu društvu podelila županjina priznanja za posebne dosežke v letu 2023. Gre za posameznike in organizacije, ki s svojimi dosežki na različnih področjih doma in v tujini promovirajo občino Vransko. Na Vranskem je bila minuli petek 19. januarja v tamkajšnjem kulturnem domu prav posebna slovesnost. Županja občine Vransko Nataša Juhart je namreč sprejela občane, ki so svojimi dosežki v letu 2023 na najrazličnejših področjih delovanja na državnem in tudi mednarodnem nivoju, tako v športu, izobraževanju, kulturi in še kje, poleg svojega imena v svet ponesli tudi ime občine Vransko. Kot je županja Nataša Juhart v svojem nagovoru poudarila, ti posamezniki dosegajo izjemne uspehe, a v domačem okolju včasih ne vemo zanje, ker se svojo skromnostjo ne izpostavljajo. Za njihove dosežke jim je podelila posebna županina priznanja, ki so jih tokrat podelili prvič. To smo se letos pri nas odločili prvič. Preko leta sem spremljala naše občane, predvsem kako na družabnih omrežjih objavljajo, kako so uspešni, in se mi je zdelo prav, da to tudi drugi ljudje vidijo in da se jim tudi kot občina na nek način zahvalimo. Saj vsakim svojim dosežkom predstavljajo tudi občino Vransko in jaz sem za to zelo hvaležna in se mi zdi prav, da jim tudi mi neko pozornost posvetimo, da dobijo neko malenkost, da vidijo, da so opaženi. Tudi občina ima nek sklad, ki jim nekaj malega pripomoremo za ta njihova tekmovanja, tako da se tudi tukaj odzovemo, da jim tukaj skušamo priti naproti in jim pomagamo. Pozvali smo v našem glasilu informator, da se ne tisti sami odzovejo, ker ravno čisto vsakega pa tudi ne vemo, niti ne ve že zaradi varnosti podatkov oziroma zavarovanja podatkov, kje je kdo, kako priti do koga in smo se malo eden od drugega in i 3, 4 so se sami odzvali, ostale pa smo potem še sami poiskali. Zdaj smo imeli nabor 14, 12 je bilo tukaj, dva nista bila prisotna. In verjamem, da smo to dobro začeli, da se bodo še bolj odzivali in verjamem, da nam bodo zdaj naprej tudi sami poslali svoje, ki tudi objavljajo v tem lokalnem časopisu in jih potem vidimo, da so nagrajeni in da potem tudi mi ne pozabimo na njih. Med nagrajenci je bilo veliko število mladih, pa tudi drugih z najrazličnejšimi, tudi vrhunskimi mednarodnimi dosežki, kot na primer ultratekač, mladi ustvarjalec na področju robotike, dvigovalka v teži, kolesar, ki je prekolesaril do Nordkapa in še. Nekateri med njimi so nam zaupali, kaj jim prejeto priznanje pomeni. Da zdaj že kar hitro rastem, že tudi v svojih mlajših letih in da že velik sem že doživel, pa tudi, da bom prišel pol naprej rečmo na mehatroniko, da sem vključil ali pa nekaj tazga, ker na tistem tekmovanju, ko sem bil, sem večinoma programiral pa mehansko gradil. Ja, da vidijo, kaj delam, da ni neopaženo, da pač vlagam neki truda v to in mi da še zagona za nadaljne tekmovanja. Ja, zelo sem vesela, da sem se lahko tega zelo udeležila in vesela sem, da sem lahko dobila to priznanje. Veliko mi pa pomeni, saj smo z družino veliko denarja za to prihranili in smo ga tudi veliko časa tudi za to porabili. Ja, pomeni, da bi lahko rekel pozornost, da je opaženo nekaj, ne, da pa tudi to, da drugi lahko spremlja, da jih navdušuje to, da nekdo lahko to doseže, da imajo motivacije, da tudi oni lahko pač naredijo nekaj, ne, če se zadajo kakšne cilje. Poleg priznanja jim je županja podelila tudi knjigo Je moje življenje gora, ki jo je napisala Irena Štusej o Nataši Privošnik, izjemni ženski, ki življenje že od rojstva ni prizanašalo s težkimi preizkušnjami in je po invalidski upokojitvi nov smisel življenja našla v gorah in plezanju.
Predvsem je namen te knjige spodbuditi ljudi, ki se soočajo s takimi in drugačnimi težavami, ker se tako ali tako vsak dan, vsak kdaj kaj sprašuje, a ne, najdi tisti vzgonsko energijo, motivacijo, da gre vstane iz postelje, da si zamisli dan, ki bo vključeval tudi nekaj gibanja oziroma nekaj takega, kar bo koristilo njemu samemu. Ali za dušo, za um, za telo, nekaj, kar bo koristno za osebo. Mogoče ta pot polna nekih ovir, ki jih sama sicer ne doživljam, tako kot potem, ko berem svojo knjigo. Tako ta knjiga o zgodbi Nataše Privošnik zagotovo spodbuja v stilu Vse se da, če se hoče. Hočemo že, ne, v glavi imamo mi neke ideje, ampak treba je najti tudi pravo motivacijo, zdaj ali v obliki notranjih samogovorov, zelo pogosto pa v oblikih oseb, ki nam, ki jim mi zaupamo, jih imamo za svoje in so tudi oni pripravljeni nam priti nasproti. No, v tem primeru moja družina in pa spremljevalka Marta in pa te organizacije, ki jih omenjam tudi v knjigi. Dogodek in vse nagrajence bodo objavili tudi v občinskem glasilu občine Vransko. V mestni občini Celje bodo 6. februarja podelili priznanja za dosežke na področju kulture Celjske zvezde. Priznanje za življenjsko delo bo prejel gledališki igralec Bojan Umek, ki je bil član ansambla SLG Celje od leta 1984 do svoje upokojitve v novembru 2023. Priznanje za dosežke na področju kulture v zadnjih 2 letih pa bosta prejela arhivist zgodovinskega arhiva Celje, dr. Bojan Himmelreich, ki je tam zaposlen že od leta 1989, in Katja Gorečan, pesnica, pisateljica, literarna komparativistka in magistrica dramaturgije ter scenskih umetnosti, ki kot dramaturginja sodeluje s celjskim gledališčem. Na razpis za priznanje Celjske zvezde na področju kulture za leto 2023 so prispele 3 pobude za podelitev priznanja za življenjsko delo in 5 predlogov za podelitev priznanj za najvidnejše dosežke v preteklih 2 letih. Župan Matija Kovač bo nagrajencem priznanja podelil na osrednji celjski prireditvi ob Prešernovem dnevu, ki bo v torek 6. februarja potekala v Narodnem domu. V 16. krogu košarkarskega državnega prvenstva so košarkari Šentjurja v svoji dvorani izgubili proti Iliriji. Ljubljančani so bili po podaljšku boljši z izidom 107-102. V lokalnem derbiju na Polzeli je Podčetrtek 77-59 premagal Hopse, ki so doživeli že 7. zaporedni poraz in so s 3 zmagami še vedno prikovani na dno prvenstvene lestvice. Polzelani so se pred tekmo s Podčetrtkom okrepili s povratnikom Juretom Besedičem ter razšli z Džukanom Džukanovičem in Ožbejem Glavanom. Gostitelji niso uspeli izkoristiti kadrovskih težav Podčetrtanov, ki so nastopili brez Jureta Pelka, v zgodnji fazi tekme se je poškodoval Žiga Švigel, Igor Struger pa je v dobrih 16 minutah storil 5 osebnih napak. Po zaslugi razpoložene trojke Atanackovic Stojmenov Bratoš je Podčetrtek dobil vse 4/4 in na koncu prišel do zanesljive zmage. Ekipa ni uigrana, danes izredno slab šut, odprti meti, nismo zadeli, ekipi Podčetrtka čestitam za zmago. Hvala. Mene danes veseli, iskreno, Polzela je sedaj v zadnjem trenutku sestavila izjemno izkušeno ekipo. Dobro smo se ta teden pripravili, kar pa me najbolj veseli kratko. Mislim, da danes smo videli v naši ekipi 6 mladih fantov do 23 let, ki so igrali vsi z veliko minutažo in bili danes tudi nosilci in zaslužni za zmago, seveda ob odličnem kapetanu Simo Tanackoviču in Bratušu, ki sta lepo vodila celotno ekipo. Podčetrtek je nekoliko slabše odprl drugi polčas, ko je gostiteljem dovolil delni izid 9-0. Ostali smo mirni, malo zaspano smo šli v tekmo, v drugi polčas in tako je bila Polzela blizu, ampak potem smo, mislim, da danes bili veliko bolj mirnejši od ekipe Polzele in ključno je bilo, da smo zdemilirali njihov skok, ki je seveda zaščitni znak, tako da dobra tekma in gremo dalje.
Po četrtek ima zdaj pred Hopsi že 3 zmage prednosti. Prihodnji konec tedna bo v svoji dvorani igral proti kranjskemu Triglavu in skušal priti do 7. zmage v letošnjem prvenstvu. Kako smo že večkrat govorili, letošnja sezona je za vse ekipe zelo specifična, dosti bolezni, poškodb. Tudi mi smo imeli neke smole, ampak gremo tekmo po tekmo, kakšno bo stanje, ko se danes videli, smo brez še ostali še enega, tako da gremo v domača dvorana probati še povezati eno zmago in da imamo mirnejši nadaljevanje prvenstva. Močno zdesetkani Šentjurčani, ki še vedno igrajo brez poškodovanega udarnega dvojca Laportnik Jurič, so v Hruševcu v končnici rednega dela tekme zapravili prednost proti Iliriji in nato v podaljšku klonili s 5 točkami razlike. V šentjurskem moštvu so kar 4 košarkari, Urban Durnik, Nik Čevizovič, Nal Benko in Abayomi Iola, srečanje predčasno končali s 5 osebnimi napakami. Žal, na koncu je, mislim, da 5 žog bilo v obroču, ki so se nam skotalili ven. Igralci Lire so pa prikazali eno tako filmsko predstavo, kako odigrati, da prideš na linijo za proste mete. Žal, smo še vedno z zmanjšano rotacijo, to se je poznalo, par igralcev je šlo z 5 osebnimi ven in enostavno se na koncu nismo mogli več kosati, kar te je pobral nam je moči in energije. Košarkarice Cinkarne Celje so drugo tretjino državnega prvenstva zaključile 14. zaporedno zmago in 1. mestom na prvenstveni lestvici. Celjanke so v nedeljo v svoji dvorani z izidom 56-44 premagale Akson Ilirijo. Čestitam igralkam za zmago, lahko sem res zadovoljen tudi s končnim rezultatom. Počasi prihajamo k sebi, počasi iščemo in pa provociramo formo dalje. Tako da Ilirija je pokazala, kakšna ekipa je in mislim, da nas čaka zanimiva končnica državnega prvenstva. Today's game was good. Iliria and Celje. Both teams are actually good. Danes ste se srečali dve kakovostni ekipi. Imeli smo nekaj težav, predvsem v obrambi. Ni bila slaba tekma z naše strani, toda našo raven igre želimo do naslednjih pomembnih tekem še nekoliko dvigniti. It wasn't bad, but we hope to improve in our games. Po noči bodo prehodno možne rahle padavine. Ob tem lahko ponekod za kratek čas pride do pojava poledice. Najnižje jutranje temperature bodo od -6 do 0, ob morju okoli 3 stopinje Celzija. Jutri bo deloma sončno z občasno povečano oblačnostjo. Najvišje dnevne temperature bodo od 3 do 8, na Primorskem okoli 12 stopinj Celzija. V sredo bo zmerno do pretežno oblačno, zjutraj bo po nižinah nekaj megle. Čez dan bo zapihal jugozahodni veter. V noči na četrtek je možna kakšna kaplja dežja, v četrtek čez dan pa se bo povsod razjasnilo. To so bili dogodki dneva. Hvala za pozornost, lep večer in ostanite tudi v naši družbi. Nasvidenje.